imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Mir z vami. Mir in dobro. All'inizio di questa celebrazione desidero accogliervi e darvi il benvenuto all'Arcivescovo, al Ministro Provinciale, al Rettore del Santuario, al Commissario e anche all'Ambasciatore della Slovenia presso lo Stato di Israele. U začetku te svete daritve vas lepo pozdravljam in sprejemam najprej gospoda nadškofa, provincialnega ministra, kustosa za sveto deželo, ostale duhovnike in tudi veleposlanico Republike Slovenije v Izraelu. E un benvenuto grande in modo particolare a voi che siete i pellegrini. En velik pozdrav pa gre vsem vam, ki ste tukaj romari. Qui siete nella casa di Maria. Tukaj ste u Marijini hiši. Siete nel luogo in cui il figlio di Dio si è fatto uomo grazie alla disponibilità di Maria. Tukaj ste na svetem kraju, kjer je Božji sin postal človek, zahvaljujoč se Marijinemu da. Vi auguro di tutto cuore in questo luogo di sapere anche voi accogliere l'azione dello Spirito Santo come l'ha accolta la Vergine Maria. Vsem vam bi želel, da bi tako, kakor je Devica Marija sprejela Svetega Duha, tudi vi sprejemali navdihe Svetega Duha. Vi auguro di avere verso la parola e la volontà di Dio la stessa disponibilità della Vergine Maria. Želel bi, da bi imeli enako razporozljivost, kot jo je imela Devica Marija, do Božje besede in do Božje volje. E vi auguro che anche nella vostra vita, nelle vostre famiglie, la parola di Dio possa realizzarsi, diventare carne, dare senso alla vostra vita. Naj tudi v vaših življenjih vaš da po vzoru Device Marije o poslušanju Božje besede postane človek, naj se učloveči. La Vergine Maria vi accompagni insieme a San Giuseppe e al bambino Gesù. Devica Marija naj vas še naprej spremlja skupaj s svetim Jožefom in sinom Jezusom. Buona celebrazione. Lepo obhajanje svete daritve. V teh besedah prosimo Gospoda, da nas on sam pripravi na to daritev, saj se zavedamo, da ga potrebujemo. Potrebujemo ga kot odrešenika. Zato mu iskreno priznavamo svoje grehe in ga prosimo za odpuščanje, da bomo uredno obhajali to sveto srečanje, srečanje z njim in srečanje med seboj. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas pripelji v večno življenje. Amen.
i na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te. Se ti zaradi tvoje velike slave, Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod edino rojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin očetov, ti odjemlješ grihe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grihe sveta, sprejmi našo prošnjo. Ti sediš na desnici očetovi, usmili se nas. Zakaj edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, v slavi Boga očeta. Amen. Molimo. Večni Bog, hotel si, da je tvoja beseda, tvoj večni Sin, v Devici Mariji prijel resnično človeško naravo. Verujemo, da je On naš odrešenik, pravi Bog in pravi človek. Naj bomo tudi deližni njegovega Božjega življenja. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občinstvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Izaija. Tiste dni je Gospod govoril Ahazu: Izprosi si znamenje od Gospoda, svojega Boga, v globočini zdolaj ali v višavi zgoraj. Ahaz je odgovoril: Ne bom prosil in ne bom preizkušal Gospoda. Tedaj je rekel Izaija: Slišite torej, Davidova hiša, vam je premalo nadlegovati ljudi, da nadlegujete še mojega Boga. Zato vam bo vsemogočni sam dal znamenje. Glejte, devica bo spočela in rodila sina, ki ga bo imenovala Emanuel, kar pomeni, z nami je Gospod. To je Božja beseda.
Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Luku. Tisti čas je bil angel Gabriel od Boga poslan v galilejsko mesto, ki se imenuje Nazaret, k devici zaročeni z možem, ki mu je bilo ime Jožef iz Davidove hiše, in devici je bilo ime Marija. Ko je prišel k njej, je rekel: Pozdravljena, milosti polna, Gospod je s teboj. Pri teh besedah se je prestrašila in je razmišljala, kaj naj pomeni ta pozdrav. Angel je rekel: Ne boj se, Marija, kaj ti našla si milost pri Bogu. Glej, spočela boš in rodila sina, ki mu daj ime Jezus. Ta bo velik in sin najvišjega. Gospod Bog mu bo dal prestol njegovega očeta Davida, in kraljeval bo Jakobovi hiši vekomaj, in njegovemu kraljestvu ne bo konca. Marija pa je rekla angelu: Kako se bo to zgodilo, ko moža ne poznam? Angel je odgovoril: Sveti Duh bo prišel nad te in moč najvišjega te bo obsenčila, zato bo tudi sveto, ki bo rojeno, Božji sin. In glej, tvoja sorodnica Elizabeta je tudi spočela sina v svoji starosti. In to je šesti mesec njej, ki je nerodovitna, kaj ti pri Bogu ni nič nemogoče. Marija je rekla: Glej, dekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. In angel je šel od nje. Kristusov evangelij. Dragi brat Francesco Paton, vsi dragi bratje v duhovništvu, spoštovana veleposlanica Republike Slovenije v Izraelu in vi, dragi bratje in sestre, vsi na skupnem romanju, sedaj v sveti deželi, hkrati pa na skupnem romanju proti nebiškemu Jeruzalemu. Nekje je zapisana lepa misel, da skozi vitraže, skozi to svetlobo in skozi te barve se nebeški Jeruzalem preliva na zemljo. Zato, da bi v nas prebujal hrepenenje po nebeškem Jeruzalemu. Je zemlja lepa in je življenje lepo. Ampak ta lepota in to navdušenost nad življenjem, vse to mora biti spodbuda, da še bolj hrepenimo po nebesih, ker kako bo šele v nebesih lepo, če je že tukaj toliko lepega in dobrega. Najprej bi se rad zahvalil vsem tistim, ki so sodelovali pri prvi misli, pa potem pri načrtovanju
in pri uresničevanju načrtov o podobi brezjanske Marije pomagaj v tehniki vitraža tukaj v Nazaretu. Sodelovanje s Svetim Duhom in hkrati tudi uporaba različnih darov, ki so jih ti sodelujoči imeli. In naj Gospod po vaši odprtosti, po vašem delu in po svoje milosti navdihuje vse, ki bodo pogledali to podobo, vse, ki bodo deležni tiste luči, ki sije skozi Marijo, da bodo postajali bolj božji. Tudi po tem vitražu Marije pomagaj. Danes smo slišali že veliko lepih, navdihujočih misli. Zato bi rad podelil z vami samo tri kratke spodbude. Ne bi smo slišali, kako je angel vstopil pri Mariji. Ko je angel prišel, mu ni bilo treba iskati, kje je Marija. A je pri tej sosedi, ali je pri oni sosedi, ali morda nekje drugje, Marija je bila doma. Vstopil je k njej. Zelo pomembno povabilo za nas. Biti doma. Ne pomeni biti za vrate svoje hiše, svojega stanovanja. Ne pomeni biti zaprt v nekem prostoru. Pomeni pa biti doma v svojem srcu, v tem središču našega bitja. Kajti, ko Bog pošle vsakemu iznad nas svojega angela, pa če se mi nahajamo v vseh tistih templjih, o katerih je pater Marjan govoril, ko smo se vračali iz Kane Galilejske, potem Božji poslanec pride na prazno. Mi smo zaposleni s tolikimi stvarmi, ki so neizmerno pomembne, da njegovega obiska ne zaznamo in njegov obisk ne postane rodoviten v tem našem konkretnem življenju. Potem druga stvar, ki nas nagovarja v tem trenutku, na kraju, kjer je Božja beseda postala meso, je dejstvo, da se je v te Marije, ki je sprejela Boga, sprejela njegovo besedo, njen sin učil poslušati, govoriti in uresničevati. Dostikrat mi, kristjani, čisto preprosto pozabimo, da je Jezus pravi Bog in pravi človek. Pravi človek. In ta pravi človek se je moral naučiti vsega, kakor smo se naučili mi. Se je moral naučiti tistih spretnosti, ki so potrebne v vsakdanjem življenju, se je moral naučiti hoditi, se je moral naučiti govoriti, se je moral naučiti jesti. Jezus ni prišel na svet z vsem tem vedenjem, z vsem tem znanjem. Ob Mariji in Jožefu se je učil poslušati, govoriti, moliti, prepoznavati Božjo voljo in jo izpolnjevati. Je pomembno, da tudi mi vstopimo v to šolo prepoznavanja Božje volje. In kako naj prepoznamo nekaj, kar nam prihaja na misel, kar čutimo kot povabilo, kot spodbudo, da je to Božja volja. Ne potem, da nam je všeč. Saj mi dobro vemo, da nam je všeč kopica stvari, ki niso Bogu po volji.
Na koncu koncev, če uporabimo Pavlovo misel, tudi nam niso po volji, ker Pavel pravi, ne delam tisto, kar hočem, ampak delam tisto, česar nočem. Poglejte, Božjo voljo v življenju spoznamo potem, da nas odpira. Božja volja nas povabi ven. Že prej smo slišali na avtobusu, da je izpolnitev Božje volje od Marije zahtevalo, da odpre svoje življenje za življenje besede. In da potem to življenje besede začne deliti z Elizabeto, z Jožefom in s tolikimi drugimi. Božja volja tudi nas vedno odpira. Nas odpira najprej za Boga samega, potem nas pa odpira tudi za ljudi. In ne najprej tako, da bi v Bogemu dali nek naučič, mimo grede. Ne. Najprej nas odpira tako, da mi v temu Bogem, da v svoji ženi, da v svojem možu, da v svojih otrocih prepoznamo Božjo podobo. Da začnemo v njih videti Božji dar. Jih kot take sprejemati in se jim kot takem tudi darovati. Hudičeve skušnjave. Kaj je bilo? Kruh, slava in vse to ti dan, če pred me padeš in me moliš. Pohleb. Zapre. Zapre človeka pred drugimi. Božja volja in Jezus se sklicuje na očetovo besedo, pa ga odpira. Poslušaj očeta, njega samega moli in njemu samemu služi. Predikla sem gospodova. In končno, še tretja misel spodaj, ko smo šli mimo Marijine hišice, ste morda na oltarju pod oltarjem zagledali napis Verbum hic caro factum est. Verbum caro factum est nam je zelo blizu. Beseda je meso postala. Pri vsakem molitvi angelovega češčenja ponavljamo to. Tukaj pa dana beseda hik, tukaj. Beseda je tukaj meso postala. Tukaj je Bog postal človek. Tukaj je Bog naredil korak do zemlje, do človeka. Vendar nas Bog sem v Nazaret ni poklical za to, da bi ostali tukaj. Pač pa smo prišli sem za to, da bi v poslušanju in spolnjevanju Božje volje tudi mi šli. In beseda mora po tebi, draga sestra, po tebi, dragi brat, postajati meso tam, kjer si. Tam, kjer živiš, tam, kjer delaš, tam, kjer srečaš drugega človeka. Tam, kjer začutiš klic k oznanjevanju in k odpuščanju. K molitvi za vse brate in sestre. In k darovanju. Beseda mora postajati meso v jutrišnjem dnevu, tam, kjer boš. V prihodnem tednu, tam, kjer boš. Naj vam ta majhna kratka besedica, hik, tukaj, ne neha zveneti v ušesih in naj se vedno uresničuje v srcih. Kajti Bog te obiskuje zato, da se po tebi, po tvoji veri, po tvoji pripravljenosti na darovanje, po tvoji odprtosti učlovečuje.
vstopa med ljudmi, med katerimi si. In spet to ponavljam. Ne kot nekakšna nevladna organizacija, ampak kot tisti, ki verujemo v Boga. Boga, ki je postal človek, zakaj? Zato, da bi nas odrešil. Odrešil. In ko beseda v nas in po nas postaja meso, se učloveči zaradi tega, da ljudem prinaša odrešenje, željo po nebesih, hrepenenje po tej izpolnitvi. Krščanstvo vedno kliče, na poseben način nas opozarja na to Nazaret, po učlovečanju. Molitve in pobožnosti, ja, ampak nazadnje se mora Bog učlovečiti. Različne ideje, visoka teologija, odlično. Ampak, če Bog ne postane človek po vsem tem, je to na vse zadnje zgolj potešitev naših intelektualnih želja. Naj gre z nami ta misel. Beseda je tukaj meso postala. In, dragi Bog, po Materi Božji te prosim in Matero Božjo prosim za pomoč, da bi tudi po meni beseda meso postajala tam, kjer sem. Kot tisti, ki veruje in ki živi za nebesa. Amen. Bratje in sestre, tukaj se spominjamo in zahvaljujemo, da se je Božji sin učlovečil v Devici Mariji. Ponižna Božja dekla je postala po delovanju Svetega Duha Božja Mati in prva med ženami. Njen zgled ponižnosti in vdanosti tudi nas spodbuja k zaupni molitvi. Nebeški Oče, usliši nas. Molimo. Nebeški Oče, usliši nas. Molimo za vesoljno cerkev, da bi se vztrajno prenavljala in tako postajala vedno bolj čista in neomadeževana Božja nevesta. Nebeški Oče, usliši nas. Molimo za vse narode in vsa ljudstva, da bi se vsi prizadevali za mir, pravičnost in prave življenjske vrednote. Nebeški Oče, usliši nas. Molimo za vse starše in vse družine, da bi nikdar ne zakrivili smrti nerojenih, marveč se razveselili vsakega življenja, ki ga Bog da v njihovi skupnosti. Nebeški Oče, usliši nas. Molimo za mladino, da bi se na zakonsko in družinsko življenje pripravljala s čistostjo, premagovanjem samega sebe in spoštovanjem velike skrivnosti Božjega stvariteljstva v človeku. Nebeški Oče, usliši nas. Molimo za nas tukaj zbrane, da bi vedno spoštovali skrivnost materinstva in materem iz srca skazovali hvaležnost za življenje in jim vračali njihovo ljubezen. Nebeški Oče, usliši nas. Sveti Oče, vsemogočni Bog, naj bomo odprti delovanju Svetega Duha, da bo Jezus, tvoj sin in naš odrešenik, živel in delal tudi v nas in bomo vsemu svetu po Marijinem zgledu ljubezni služili, dokler vsi ne dospemo v naš večni dom k tebi, po Kristusu našem Gospodu.
Hvala Bogu, Gospod, vesolja, po Tvoji dobroti smo dali prileta kruh. Tebi to vino, Tebi ga prinašamo sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Molimo, bratje in sestre, naj bo ta daritev vse cerkve Bogu v slavo in vzveličanje vsega sveta. Vsemogočni Bog, sprejmi dar svoje cerkve, učlovičenje Tvojega edinorojenega Sina je njen začetek. Zato naj na ta praznik veselo obhaja njegove skrivnosti po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In svojim. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se vedno zahvaljujemo Tvoji dobrotljivosti, usmiljeni Oče, vsemogočni Bog, Kralj večne slave. Nebeški poslanec je oznanil Mariji, da se bo večna beseda, Tvoj edinorojeni Sin, zaradi nas ljudi učlovečil in med nami prebival. Polna vere ga je brezmadežna devica spočela v moči Svetega Duha in ga z ljubeznijo pod srcem nosila. Tako si izpolnil starodavne obljube izraelskemu ljudstvu in poslal njega, ki so ga narodi pričakovali, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Po njem molijo Tvoje veličastvo angelski zbori, ki so vso večnost radujejo pred Tvojim obličjem. Prosimo, naj se z njimi združimo tudi mi in ti v skupnem veselju kličemo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere.
Tvojo sveto znanje mogo spod in tvoje ustajenje slavimo, dokler ne prideš slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristuseve smrti in ustajenja. Zato ti darujemo kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolni v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, tukajšnjim škofom Pier Battistom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje. Posebej ti priporočamo vse pokojne romarje v svetu deželo in vse pokojne častilce Marije pomagaj in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo Devico Marijo, z njenim ženinom svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu Jezusu Kristusu. Po Kristusu s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Dostikrat se nam zgodi, da Oče naš molimo navajeno. Ena izmed molitev, ki jih ponavljamo pravzaprav vsak dan in včasih nismo doma, ko jo molimo. Ampak v Oče našu nobena prošnja ni izrečena tja v dan. Tudi tista ne, zgodi se tvoja volja. Zgodi se tvoja volja. Tukaj se je zgodila Božja volja po Marijini privolitvi. In mi smo odrešeni. Ko se spolni Božjo voljo, ko mi pristanemo na Božjo voljo, se uresničuje odrešenje. Ne samo v Nazaretu, v vsakdanjem življenju. In zato v tej molitvi Oče naša, ki jo je svoje učence naučil Gospod Jezus, molimo za to, da bi poslušali Božjo voljo, jo sprejeli in jo uresničevali. Zmolimo, kako nas uči Gospod. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da bomo vedno živeli brez greha, in varuj nas vsakega nemira, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje kraljestvo, Tvoje oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti,
da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. In s Tvojim duhom. Spolnimo Božjo voljo in postanimo zares zavestno bratje in sestre med seboj in si podarimo mir. Ti odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na njegovo gostijo.
molimo. Gospod naš Bog, ohranju nas svete skrivnosti, ki smo jih prejeli, i nas utrdi u viri da je sin device Marije pravi Bog in pravi človek. U moći njegovega zveličavnega ustajenja najdosižemo vično radost, kjer s teboj živi in kraljuje vikomaj. Sedemo najprej že zmolili skupaj posvetilno molitev Mariji. Jo imate v knjižicah na strani 12. Sveta devica Marija, ti si Jezusova mati, ti si ga pod srcem nosila, ga rodila in z njim pod križem trpela. Ti si tudi naša mati. Tvoja materinska roka nas je varovala skozi vso zgodovino. Tebi izročimo sami sebe, da bi v molitvi in pokori spreminjali svoja srca. Tebi izročamo naše družine, da bi bile odprte za življenje in bi mladim odkrivale duhovne vrednote. Tebi izročamo cerkev na Slovenskem, da bi v zvestobi Evangeliju gradila edinost. Tebi izročamo slovensko domovino, da bi napredovala v luči vere in krščanskega izročila. Tebi izročamo naše rojake po svetu, da bi ostali zvesti Bogu in svoji domovini. Tebi, naša mati, se danes vsi skupaj posvetimo. Sprejmi nas v svoje varstvo in nas izroči svojemu sinu Jezusu, našemu odrešeniku, ki živi in kraljuje vekomaj. Amen. Podoba brezjanske Marije ni najstarejša upodobitev Božje Matere na naših tleh, a kljub temu je postala simbol naše ljubezni do odrešenikove matere. Danes smo z blagoslovom vitraja z njeno podobo potrdili našo pripadnost Mariji in to na kraju, kjer se je začela pobožnost do Marije z besedami angeli: pozdravljena Marija, milosti polna. Zahvaljujem se gospodu nadškofu za vodenje današnje slovesnosti. Zahvaljujem pa se tudi kustosu svete dežele Francesco Patonu, našemu bratu. Brez njegovega dovoljenja današnjega dogodka ne bi bilo. Obema gospodu nadškofu in kustosu bom v zahvalo in spomin na današnjo slovesnost podaril štolo s podobo brezjanske Marije in s podobo svetega Frančiška Asiškega. Posebej se zahvaljujem tukaj tudi gvardijanu, predstojniku Vojčehu, ki nas je prijazno sprijel in nas tukajle zares z vso ljubeznijo gosti, da smo lahko gostje v tej cerkvi, pa tudi v samostanu. Bog povrni. Posebna zahvala gre vsem, ki so si zamislili in uresničili, da bi postavili barvno okno s podobo brezjanske Marije tukaj v Nazaretu. To ste v prvi vrsti naš komisar za sveto deželo, pater Peter, in pa rektor Bazilike na Brezjah, pater Robert. Seveda pa sta tukaj zraven tudi oba umetnika, Alojzij in Lojze Čemažar.
Zahvala tudi njima. Posebej se zahvaljujem vam, veleposlanica Republike Slovenije v Izraelu, gospa Andreja, da ste prišli sem z vso družino in nam še povečali ta zgodovinski dogodek, ko smo blagoslovili brezjansko podobo tukaj v Nazaretu. Pokojni ljubljanski nadškof Jožef Pogačnik je ob brezjanski Mariji rekel tole: vidiš, kako te ljubimo, zraščeni smo s teboj in ti z nami. Naša duša je tvoja in tvoja duša je naša. Dragi romari, to je globoko sporočilo današnjega dogodka, tega blagoslova in hkrati vabilo nam, da bi Marijo še bolj ljubili, bili še bolj zraščeni z njo in da bi bila njena duša še bolj naša. Blaženi Anton Martin Slomšek je rekel o Mariji, ko je govoril nam Slovencem: le bodimo njeni dobri otroci. Dragi romari, to želim tudi vam. Naj vas Marija na tem romanju in skozi življenje vodi svojo dobrotno roko. Marija, pomagaj, prosi za nas. Zdaj pa od vseh teh svetih besed. Od vseh teh svetih besed naj bo pa še nekaj zemeljskih. Skočimo z mislimi v Hebron in spremljamo kralja Davida, ki je prenesel skrinjo zaveze iz Hebrona v Jeruzalem. Takrat je bila tako velika slovesnost, da je kralj David vsakemu, ki je bil navzoč, dal kos mesa in rozinov kolač. In to vas sedaj čaka. Kosilo, ki se bomo skupaj radovali v hotelu Tabar, zato do tja pridemo malo peš do garaže, potem vas pa pripelje avtobusi do hotela in tam se radujemo cel popovdne. Dobrodošli, sedaj po blagoslovu pa za Renatom proti garaži. Žegen. Prosili bomo Boga za blagoslov, verjamem, da bo vsak izmed vas posebej prosil za tiste posebne stvari svojega življenja. Jaz bi rad v imenu vseh nas prosil, da bi vsak izmed nas nesel iz svete dežele polno vtisov, polno posnetkov, polno zapisov in morda eno zrno, ki ga bo Bog usadil v tvoje srce. In tisto zrno naj Gospod blagoslavlja, tisto zrno naj raste in se razraste, da bodo mogli tudi drugi prebivati v njegovi senci. Gospod z vami. Bog vsemogočni Oče, naj vas blagoslovi po odrešeniku sveta, našem Gospodu Jezusu Kristusu, sinu deviške matere Marije. Ona je rodila začetnika življenja. Njena materinska priprošnja naj vam posreduje Božje varstvo. Amen. Vam in vsem, ki danes praznujemo Gospodovo oznanenje Mariji, naj Bog podari duhovno veselje in nebeško srečo. Amen. To naj vam in vsem vašim podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Bogu hvala.